Tukaj teren, kamenje, trave, golf igrišče, dolgo, tu in tule naši stuntmen, Žan Iršič. Kaj boš povedal za svoje scene, torej tisti, ki te obožujejo? Če bom cerkev ne naredil pogreba. Ok, ne bomo, na skrbi, samo lajše nam boš, denarne stroške. 3, 2, 1, go! Pa kaj pa obdržo? Neverjetno, dio.